Včeraj so se v mestni hiši občine Milje sestali župani slovenskih, italijanskih in hrvaških obmejnih občin, ki nasprotujejo gradnji plinskih terminalov v Žavljah oziroma v Tržaškem zalivu. Poleg gostitelja srečanja, župana Mil Nerija Nesladka, so se prvega tovrstnega delovnega sestanka udeležili še župan mestne občine Koper Boris Popovič, župan občine Izola Igor Kolenc, župan občine Piran Peter Bosman in podžupana občin Buje in Umak Marijana Jeličič-Bujič in Mauro Jurman. Namen srečanja je bil izraziti odločen nenačrtovani gradnji plinskih terminalov v Žavljah in v Tržaškem zalivu, pri čemer so si bili župani enotni, da prihodnost tega območja vidijo brez nevarnih, okolju, zdravju in življenju ljudi neprijaznih uplinjevalnikov. Dogovorili so se, da bodo v kratkem, že v roku tedna dni, pripravili skupen dokument, ki ga bodo dali v potrditev posameznim občinskim svetom, poleg tega pa tudi, da bodo na posameznih občinah na isti dan, ki ga bodo pomenovali kar zeleni dan, izvedli množično zbiranje podpisov proti gradnji terminalov. S tem bodo javnosti in politiki dokazali, da le tem posegom nasprotujejo tudi tukajšnji prebivalci. Župani so se dogovorili še tudi za ponovno srečanje v kratkem pri županu občine Trst Robertu Kozoliniju, kjer bodo dorekli nadaljne korake in ukrepe.